cerkev naj bo ponižna, uboga in naj zaupa v Gospoda. Njeno resnično bogastvo so ubogi in ne denar ali posvetna oblast. Tako so se glasile besede papeža Frančiška, ko je zjutraj daroval mašo v domu svete Marte. Današnji evangeljski odlomek pripoveduje, kako Jezus graja velike duhovnike in jih opozori, da pojdejo celo nečistnice pred njimi v Božje kraljestvo. Na skušnjave, ki tudi danes lahko pokvarijo pričevanje cerkve, prav tako opozarja prvo berilo iz knjige preroka Sofonija. V letem namreč lahko vidimo posledice. Narod, ki ni poslušal Gospoda, postane nečist in uporan. Papež Frančišek si je tako zastavil vprašanje, kako naj bo cerkev zvesta Gospodu. Cerkev mora imeti tri poteze, je odgovoril. To so ponižnost, uboštvo in zaupanje v Boga. Ponižna cerkev, ki se ne šopiri z oblastjo in razkošjem. Ponižnost ne pomeni medlosti ali mlahavosti. To je zgolj hlinjenje ponižnosti. Prvi korak ponižnosti je priznati, da sem grešnik. Se tu non sei capace. Če nisi sam sebi sposoben reči, da si grešnik in da so drugi boljši od tebe, nisi ponižen. Tudi za ponižno cerkev je prvi korak torej, da se počuti grešnico. In enako za vse nas. Če ima kdo med nami navado gledati napake drugih in o tem tudi klepetati, ni ponižen, saj se ima za sodnika drugih. Zato milost, da bi bila cerkev ponižna, da bi bil jaz in vsakdo med nami ponižen, je dodal papež, pa moramo prositi. Druga poteza zveste cerkve je uboštvo. Sveti oče je spomnil, da je uboštvo med blagri na prvem mestu. Biti ubog v duhu pomeni biti navezan samo na Božje bogastvo. Cerkev zatorej ne sme živeti v navezanosti na denar, ne sme misliti na denar in niti ne na to, kako denar zaslužiti.